Ob vse večji digitalizaciji družbe, kjer je dostop do informacij pogojen z dostopom do svetovnega spleta, narašča tudi količina vsebin, ki niso dostopne vsem. Na mednarodni konferenci z naslovom Digitalna vključenost v informacijski družbi so predavatelji predstavili sodobne rešitve, s katerimi bi lahko razširili dostopnost za ljudi z različnimi oviranostmi. Uvodne nagovore so podali predstavniki posameznih ministrstev in predsednica NSIOS Mateja Toman. Tovrstne konference so zagotovo zelo pomembne, saj upozorijo na pomen dostopnosti tudi v digitalnem svetu, torej dostop do informacij, do komunikacij, do audiovizualnih medijskih vsebin. Vsa ta področja, ki so v sodobnem življenju zelo pomembna. Vemo, da vedno več področij je vezanih na digitalni svet, ne le delo in izobraževanje, sedaj tudi prosti čas, veliko opravkov v zasebnem življenju posameznika, pridobivanje informacij. Vemo, da sodobna družba je digitalna družba, zato nedostopnost digitalnega področja pomeni tudi tveganje za izključenost iz sodobnega sveta in načina življenja. Tovrstne konference na to opozorijo, prav tako pa so priložnost za izmenjavo izkušenj, idej, dobrih praks, zato da čim prej premostimo ovire, s katerimi se invalidi srečujemo tudi v digitalnem svetu. Prihajam iz službe za digitalizacijo izobraževanja, kjer sledimo akcijskemu načrtu za digitalno izobraževanje, kjer je eno izmed pomembnih področij tudi seveda enake možnosti za vse. Tako da izvajamo tudi nekaj projektov na področju digitalnih kompetenc, recimo omenil bi na osnovnih šolah s posebnimi potrebami in vrtci, smo ravno začeli, kjer bomo skušali celovito te digitalne kompetence razvijati. To pomeni za te osebe vsaj dvoje, eno enakopravno udejstvovanje v družbi in seveda vse te omejitve lahko digitalna tehnologija dobro nadoknadi. Konferenca je potekala v začetku oktobra na Institutu Jožef Stefan, ki je poleg Evropskega centra virov o dostopnosti, Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru in Nacionalnega sveta invalidskih organizacij Slovenije tudi soorganizator konference. Umetna inteligenca, informacijske tehnologije namreč nudijo neslutene možnosti pri pomoči ljudem, denimo, da so zaradi starosti ljudje že nekoliko kognitivno omejeni, slušno in tudi drugače, ampak vendar bi lahko avtonomni avto vozil za njih brez vsakih problemov. To se pravi, vidimo hitro na mnogo primerih, kako lahko ta umetna inteligenca pomaga. Potem tudi, če pogledamo recimo te možganske vsadke, je bila do nedavnega večina možganskih vsadkov namenjena izboljševanju sluha. No, zdaj pa prihaja še ena kategorija, ki celo hitreje raste, ta je pa namenjena odpravljanju teh motenj, nevroloških motenj, recimo pri Parkinsonovi bolezni. Danes je že druga konferenca DIGIN. Lansko leto je bila organizirana prvič, se pravi konferenca namenjena predstavitvi znanstvenih člankov z področja dostopnosti, ki pokriva kar širok spekter različnih področij. Konferenca se odvija v 4 različnih sekcijah, kjer bodo 15-minutne predstavitve znanstvenih člankov, ki bodo seveda tudi objavljeni v strokovni reviji. Na konferenci so bile predstavljene različne rešitve za povečanje vključenosti invalidov v sodobno družbo. Jani Demšar iz Geodetskega inštituta Slovenije je predstavil projekt zbiranja, zajema in pregleda podatkov o opremljenosti javnih prostorov z elementi za dostopnost. Te podatki se pa nanašajo na spuščene robnike, kako priti po poti, potem na parkirna mesta, ki so primerna ali neprimerna za invalidne osebe, potem kako deluje javni potniški promet, se pravi, kakšna so postajališča, kje so postajališča in podobne stvari. Skupine, za katere zbiramo podatke, so gibalno ovirani, slepi, slabovidni, gluhi, naglušni in pa starejši. Oziroma to leto smo dodali oziroma dodajamo še osebe z motnjo v duševnem razvoju. Ti podatki pravzaprav so namenjeni odločevalcem, torej občinam, da pri svojih strateških odločitvah
lahko vidijo pravzaprav, kakšno je njihovo stanje dostopnosti prostora v njihovi občini. To je predvsem pomembno pri izdelavi strateških načrtov, predvsem trajnostnih mobilnostnih načrtov. Potem zelo pomembno je tudi na državni ravni, se pravi, da tudi ministrstvo samo vidi, pravzaprav kakšna je dostopnost na ravni cele Slovenije za te skupine, ki sem jih prej naštel, in pa seveda tudi za društva, ki lahko sama preverjajo pravzaprav, kaj je narejenega oziroma postorjenega v prostoru. Prihajam z Fakultete za logistiko Univerze v Mariboru in sem od rojstva slabovidna, zato pač vstopam v to tematiko iz več različnih zornih kotov. Danes sva tukaj s kolegico Bojano Slomšek-Šlamberger in predstavljava v bistvu članek, ki povezuje na videz nepovezljive teme. Se pravi, povezuje model vseživljenjskega učenja ljudi s posebnimi potrebami, digitalne paradigme in paradigme trajnosti, ki so danes v sodobnem svetu zelo pomembne. V Fakulteti za elektrotehniko se ukvarjamo tudi s slovarji slovenskega znakovnega jezika, pa tudi širše, predvsem z različnimi pristopi, da so lahko slovarji boljši, bolj ekspresivni, mogoče tudi lažje za uporabo, ne glede na to, iz katere skupine uporabnik prihaja. Pri tem smo ugotovili, da tudi v drugih državah, pri drugih znakovnih jezikih večinoma prehajajo na sodobne multimedijske pristope, kjer se uporabljajo 3D vsebine, se pravi 360 stopinjske, kjer se lahko avatarja tudi zasuka, pogleda tudi globinsko, se pravi kako kretnja izgleda po vseh treh dimenzijah, zato da je tudi boljša predstava in tudi lažje se lahko naučijo, upočasnijo posnetke, prilagodijo hitrost predvajanja in tako naprej. Pri tem smo za DIGIN naredili en pregled vsega, kar obstaja trenutno v raziskavah in ugotavljamo eno veliko pomanjkljivost, da uporabniki niso pogosto vključeni že v samo pripravo, niti potem pri uporabniškem testiranju in so rešitve večinoma prilagojene samo funkcionalnostim ali pa kako se sprogramira, kako se nekaj izvaja, ne pa to, da bi bilo tudi uporabniku prijazno. Seveda so pa taki avatarji primerni za avtomatsko tolmačenje zgolj omejenega besedišča za določeno domeno, za promet, vreme, za nekaj, kjer imamo ustrezno, recimo, omejen nabor besed, ne pa za avtomatsko tolmačenje. Mogoče v prihodnosti z razvojem, dodatnim razvojem umetne inteligence, kjer bomo lahko boljše kontekstualne prevode delali in prilagajali tudi nabor besed znakovnemu jeziku, bo mogoče tudi ta del se izboljšal. Konferenca je imela podnapise in je bila tolmačena v slovenski znakovni jezik. Zato je bila dober primer, kakšni naj bi bili javni dogodki, da bi bili dostopni tudi ljudem s zornimi ovirami.